Lepo pozdravljeni. Po raziskavi Inštituta za raziskovanje trga in medijev Mediana, ki jo je na reprezentativnem vzorcu 717 polnoletnih prebivalcev Slovenije izvedel za časnik Delo med 2. in 5. avgustom, bi 17,1% vprašanih najverjetneje glasovalo za SDS. Največja vladna stranka ima že 4. mesec zapored konstanten rezultat. SDS sledijo SD, Levica in LMŠ. Delo vlade kot pozitivno ocenjuje manj kot polovica vprašanih. Da delo vlade ocenjujejo zelo pozitivno, je odgovorilo 9,2% vprašanih. 11,6% jih vlado ocenjuje pozitivno, 25,4% pa srednje. Predsednik republike Borut Pahor, ki je bil večino časa od jeseni 2012 do letošnjega februarja vodilni na barometru priljubljenosti, pa je znova prvi na lestvici. Informacijska pooblaščenka Mojca Prelesnik se na vse kriplje trudi z oviranjem delovanja aplikacije za preverjanje pogojev PCT. Medtem ko v drugih državah to poteka nemoteno, smo pri nas v 14 dnevih aplikacijo spreminjali vsaj 3-krat, da bi zadostili zahtevam informacijske pooblaščenke. A slednja tudi s tem ni zadovoljna. Za javnost je povedala, da doslej še niso zaznali primerov, ko bi zavezanec zgolj po tem, ko je informacijski pooblaščenec novinarjem potrdil prejem prijave in začetek inšpekcijskega postopka samo iniciativno še pred prejemom poziva informacijskega pooblaščenca in brez posveta z njim spremenil obdelavo. Direktor NIJZ Milan Krek je na to odgovoril, da seveda nihče nima časa, da bi tik pred 4. valom epidemije čakal še nekaj tednov ali mesecev na poziv informacijskega pooblaščenca, kar je tudi razlog, da so se samo iniciativno odzvali in prilagodili aplikacijo na način, kot je bilo prebrati na spletni strani informacijskega pooblaščenca. Da bi bile spremembe povezane z dodatnimi nepotrebnimi stroški, tudi ne drži. Saj so spremembe in vzdrževanje aplikacije zajete v prvotno ceno, njen očitek je torej povsem neutemeljen. Zdaj pa k okužbam. V nedeljo so ob 668 opravljenih PCR testih potrdili 46 okužb z novim koronavirusom. Bolnišnično zdravljenje potrebuje 32 covidnih bolnikov, eden več kot dan prej. Na oddelkih intenzivne nege je 7 oseb, od tega je 5 intubiranih. Umrla ni nobena oseba s COVID-19. V državi je po podatkih Nacionalnega inštituta za javno zdravje trenutno 1480 aktivnih okužb. 7-dnevno poprečje potrjenih primerov se je dvignilo na 118, 14-dnevno poprečje znaša 68. Delež pozitivnih PCR testov je v nedeljo znašal 6,9%, dan prej 8,8%. Število aktivnih primerov okužbe se je v primerjavi z dnevom prej povečalo za 26, 7-dnevno poprečje števila potrjenih primerov okužbe pa za 2. Generalni direktor policije Anton Olaj se je včeraj odzval na zahtevo policijskega sindikata Slovenije za dostop do gradiv v zvezi s strokovnim nadzorom nad delom policijske uprave Ljubljana. Na Twitterju je zapisal, da policija nikomur ne odreka informacij javnega značaja. Obenem je oba sindikata pozval k konstruktivnosti. Policijski sindikat Slovenije je namreč na Olaja pred dnevi naslovil zahtevo za dostop do gradiv, ki se nanašajo na strokovni nadzor nad delom policijske uprave Ljubljana in Centra za varovanje in zaščito uprave za policijske specialnosti med 14. in 17. julijem, ki je bil odrejen zaradi dogodkov med 5. in 7. julijem, ko je policija obravnavala več prijav na škodo nekaterih poslancev državnega zbora. Grški premier Kiriakos Mikotakis se je včeraj opravičil za vse šibke točke, ki jih je morebiti razkril boj proti uničujočim požarom, s katerimi se v zadnjem času bojuje Grčija. Na pomoč pri obnovi požganih hiš, industrijskih poslopij ter na drugih področjih namerava država priskočiti s 500 milijoni evri. Napovedal je, da naj bi do pomoči državljani dostopali brez birokratskih ovir in sicer prek spletne platforme. Kot je še pojasnil premier, je v zadnjih dneh po vsej državi skupaj izbruhnilo 586 gozdnih požarov.
podnebja ne želi izkoristiti kot izgovor zanje, je dejal, a je vendarle prepričan, da je odigralo pomembno vlogo. Sledi še vreme. Danes bo pretežno jasno, jutri bo sončno, predvsem sredi dneva in popoldne bodo posamezne nevihte. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo pretežno jasno. Najvišje dnevne temperature bodo od 27 do 32 stopinj Celzija. Jutri bo sončno, predvsem sredi dneva in popoldne bodo nastale posamezne nevihte. Zapihal bo severovzhodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 17, na Primorskem do okoli 20, najvišje dnevne od 26 do 32 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za enkrat. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.